Ob predstavitvi modela ID.7 nam je Volkswagen dejal, da gre za električno limuzino višjega srednjega razreda, torej nekakšnega električnega Passata. No, po testu pa bi tole sedmico raje primerjal s tem avtomobilom. In zakaj bi ga primerjal s prestižnim Phaetonom? Menim, da lahko ID.7 s svojimi odlikami vsaj delno konkurira tudi modelom, električnim modelom prestižnih znamk. In ravno to je bilo tudi poslanstvo Phaetona, pa čeprav oba te dva avtomobila nosita značko, ki ima ljudskost že v svojem imenu. Dejstvo je, da se je avtomobilizem nasploh v zadnjem desetletju močno spremenil. In tako se spreminja tudi pogled nas, uporabnikov, na avtomobile. Sploh uporabniki električnih avtomobilov vemo, da je dobro, da avtomobilski proizvajalec ne varčuje pri zagotavljanju učinkovitosti avtomobila oziroma njegovega pogona. Zakonitosti električnega pogona in vsega ostalega, kar pripada njegovi vsakodnevni uporabi, so takšne, da vsak nepotreben kilogram ali pa nepotrebna izboklina na karoseriji vozila prinaša dodatne porabljene kilovatne ure. Te pa nas oddaljujejo od želenega cilja, da so vzorci uporabe električnega vozila podobni tistim udobnim kot pri klasičnemu bencinskemu. In roko na srce, to je v svetu električnih avtomobilov pravi prestiž in tisto, kar si resnično želimo. Da avtomobil kljub odlični učinkovitosti ponudi čim več udobja, kakovostnih materialov in naprednih tehnologij. Poglejmo, kako so se tega lotili pri Volkswagenu ID.7. V primeru modela ID.7 gre za razmeroma zajetno električno limuzino, ki ima skoraj 5 metrov dolžine, skoraj 3 metre medosne razdalje, no in ko vanjo sede zgolj voznik, se po cesti že premika več kot 2200 kg mase. Predpostavljamo torej, da gre ponovno za velik, težak in energijsko potraten električni avto. Ampak tokrat ima Volkswagen v rokavu pravega asa. Največja novost, ki jo uvaja prav ID.7, je nov koncernski električni pogonski sklop in ta nas je s svojo učinkovitostjo tokrat uspel resnično navdušiti. Pa naj za začetek ponudimo nekaj številk. Že pri temperaturah okoli ničle smo se pri mešanem ciklu vozili s povsem spodobno porabo energije 19,6 kWh na 100 prevoženih kilometrov. In tudi pri izključno avtocestni vožnji s hitrostjo 130 km/h je poraba le blago presegla 20 kWh. No, na to pa sem se z ID.7 podal še na nekoliko temperaturno prijetnejšo in na splošno za električna vozila ugodnejšo vožnjo vzdolž Jadranske obale. No in ko sem zavil z avtoceste proti Jadranski magistrali, je začela poraba energije padati. Poraba energije je padla pod 19, pod 18, pod 17, nato celo pod 16 in se na koncu ustavila pri številki okoli 15 kWh na 100 prevoženih kilometrov. No, nato pa sem na hitri polnilnici v okolici Zadra baterijo uspel napolniti s povprečno močjo 115 kW vsega 45 minutah in se po avtocesti odpravil proti domu s konstantno hitrostjo 130 km/h. Kljub temu, da je med to potjo že temperatura krepko padla proti ničli, sem celotno pot zaključil s povprečno porabo 18 kWh na 100 prevoženih kilometrov. In ta številka je v resnici v primerjavi s primerljivimi električnimi modeli, pa tudi z ostalimi ID modeli, resnično ugodna. Kako je torej Volkswagen dosegel energijsko učinkovitost modela ID.7? No, za začetek je pomembna aerodinamika vozila in aerodinamični koeficient pri modelu ID.7 znaša 0,23, kar lahko prevedemo kot zelo ugodno. No in tega so dosegli po zaslugi prečiščene oblike vozila, pa tudi po zaslugi detajlov, kot so zračne zavese, ki se zapirajo tukaj spredaj v maski, pa po zaslugi aerodinamičnih platišč in ne nazadnje po zaslugi kljuk, ki so poravnane s površino vrat. Kot drugo je tu pametna rekuperacija, ki samodejno zmanjšuje hitrost vozila, ko se približujemo zavojem, križiščem in spremembam omejitev hitrosti. Ampak najpomembnejša ugotovitev je, da to Volkswagenov sistem resnično počne z veliko mero občutka in brez pretiravanja, ki bi privedlo do nepotrebnih zaviranj in pospeševanj.
Sam sem med vožnjo večinoma uporabljal program D, kjer je ta pojemek, ko spustimo stopalko za pospeševanje, manj izrazit in tako lahko na ta način lažje izkoriščamo inercijo, kar je pri težkih električnih vozilih zelo pomembno in dobrodošlo. Še bolj pomembna novost pa je nov elektromotor, za katerega njegovi snovalci pravijo, da je celo dvakrat bolj učinkovit od svojega koncernskega predhodnika. Če zelo poenostavljeno povzamem izboljšave, optimizirana je konstrukcijska zasnova in vgradnja komponent, izboljšano je hlajenje, obenem pa je dodelan tudi prenos z boljšim mazanjem, kar prinaša manj trenja in tako večjo učinkovitost. No in če je ta pogon tako učinkovit že v tako zajetni električni limuzini, lahko le z veseljem pričakujemo rezultate, ko bo poganjal tudi manjše električne Volkswagne. In na tem mestu se lahko vprašamo tudi o smiselnosti večje kapacitete baterije, ki bo z uporabno kapaciteto 86 kW na voljo v zmogljivejši različici ID.7. Sam sem tekom tega testa v resnici odlično shajal z nekoliko manjšo baterijo, ki ima uporabno kapaciteto 77 kW. Tudi ta je namreč že ob povprečni porabi 20 kW omogoča skoraj 400 km dosega, ob ugodnih vožnjah pa lahko presegamo tudi 500. V praksi bomo tako ali tako največ polnili doma in na počasnih javnih polnilnicah z 11 kW moči in pri tem počasnem polnjenju si želimo predvsem, da bi avtomobil to počasi pridobljeno energijo porabljal čim dlje oziroma da bi po zaslugi učinkovitosti prevozili čim večje število kilometrov. Kako velik in težak nahrbtnik v obliki velikosti baterije boste na dnevne vožnje vozili s sabo, je seveda odvisno od vaših potreb, vsekakor pa praviloma večja baterija pomeni večjo skupno maso vozila. No in tako vam bomo v nadaljevanju poskusili v avtomobilnosti predstaviti tudi primerjavo učinkovitosti teh dveh različic. Volkswagen ID.7 pa prinaša še eno izjemno uporabno novost. Gre za možnost predgretja baterije, ki ga nastavimo sami, ko se odločimo za obisk hitre polnilnice. Takole nam zaslon preprosto prikaže, koliko časa bomo še potrebovali, da se baterija optimalno ogreje, oziroma kolikšna moč je na voljo za polnjenje že v tem trenutku. No, te nastavitve v električnih avtomobilih uporabnik običajno ne mora nastavljati tako s preprostim pritiskom na gumb, pač pa moramo električno polnilnico, hitro polnilnico, nastaviti v navigacijo kot cilj in to potem avtomobil naredi samodejno. No in če želimo, lahko za polnjenje baterije tudi nastavimo limit, recimo na 80%, če ne potrebujemo polne napolnjenosti in tako baterijo ohranjamo v dobri kondiciji. Kaj novega torej prinaša Volkswagen ID.7 v potniški kabini? Pravzaprav gre za izboljšano zasnovo tistega, kar smo že videli pri ostalih Volkswagenovih električnih avtomobilih. Vse je še naprej zelo prečiščeno, elementi so pametno umeščeni, materiali in počutje v kabini pa je še na višjem nivoju kot pri ostalih Volkswagenovih ID-jih. Ob pričetku vožnje takoj opazimo nov izbirnik prestav, ki je odslej pripojen tukaj zadaj na volanski drog, no brisalce pa upravljamo izključno s tole levo ob volansko ročico. Volkswagen je z novo generacijo svojih vozil napovedal tudi obsežen povratek fizičnih tipk. Recimo, prenovljeni Golf jih na volanskem obroču že ponovno ima, no ampak ID.7 še ne spada v to čisto zadnjo generacijo Volkswagenovih vozil. Tako ostajamo vsaj pri dveh elementih na dotik, ki bi si jih želeli spremeniti. No, prve so te površine na dotik na volanskem obroču, ki jih med vožnjo prevečkrat pritisnemo po nesreči ali pa so preslabo odzivne. No, drugi element pa ostaja ta virtualni gumb, ki ga moramo vsakič pritisniti, seveda zaradi odsotnosti klasičnih stikal, ko želimo spustiti zadnji stekli. Volkswagen je povratek fizičnih gumbov napovedal tudi tukaj, na sredini, no pa tudi zdajšnji sistem v obliki velikega zaslona, kjer upravljamo praktično vse funkcije, je v resnici precej dobro premišljen. Poglejmo. Zaslon namreč deluje izjemno odzivno, meniji so oblikovani pregledno, do vseh najpomembnejših funkcij vozila pa imamo tukaj tako ali tako nastavljene bližnjice. Tudi vrstica za nastavljene temperature in glasnosti sistema je odslej osvetljena in deluje izjemno odzivno. No,
Zelo hitro pa dostopamo tudi do drugih glavnih funkcij, seveda, ko se sistema ustrezno privadimo. Verjetno najzanimivejša funkcija pa je digitalno upravljanje klimatske naprave. Smer pihanja zraka iz zračnikov upravljamo kar takole na velikem osrednjem zaslonu, ampak sprva se nam je to zdelo dokaj nepotrebno, sploh ko takole upravljamo vsak zračnik posebej. Ampak prednosti tičijo v pametnem upravljanju klimatske naprave. Tukaj imamo na voljo številne bližnjice do tistih najpogostej uporabljenih metod ogrevanja ali pa ohlajanja. No in te metode lahko zelo preprosto aktiviramo tudi po angleško z glasovnim ukazom. My hands are cold. Okay, warming hands at the front. Moja najljubša funkcija pa je tale, ko piš, ventilacijo usmerimo neposredno vase ali pa ga razpršimo okoli. No in se veste, kako pogosto vsak dan v avtomobilu premikate zračnike v ta namen. No in to lahko zelo dobro vidimo tudi na ekranu oziroma v praksi tudi zelo dobro občutimo. Ta velik osrednji zaslon je sicer center upravljanja funkcij avtomobila, no pa vseeno bi si želeli, da bi tudi ta manjši zaslon neposredno pred voznikom ponudil nekoliko več informacij, predvsem tistih informacij iz potovalnega računalnika in pa tudi multimedijskih informacij. No, v praksi pa bodo pogledi na ta majhen zaslon sila redki, ker ima voznik vselej na voljo tudi odličen sistem projekcije podatkov v vetrobransko steklo. No in ti podatki postrežijo tudi z obogateno resničnostjo, ki glede na navigacijske napotke po cesti riše različne puščice, riše jih tudi pred križišči, krožišči ali pa izvozi z avtoceste, no obenem pa tudi opozarja na prečkanje sredinske črte in na premajhno varnostno razdaljo. No, ta obogatena resničnost deluje s prav tako izboljšanim Volkswagenovim navigacijskim sistemom, no še vedno pa lahko zaslon povežete tudi s sistemoma Apple CarPlay in Android Auto. Počutje v potniški kabini modela ID.7 je dobro tudi na račun dodelanosti in pozornosti detajlom, kot je na primer ogrevanje volanskega obroča, ki ne deluje le tukaj na sredini, ampak dlani ogreva prek celotne površine. Pa recimo zelo kakovostnega zvočnega sistema z zelo prijetnim prostorskim zvokom, no najboljši del pa so tile sedeži. Gre za tako imenovane Volkswagenove Ergo Active sedeže, ki so po mojem mnenju celo boljši od nekaterih sedežev v vozilih premijskih segmentov. Sam imam namreč kar pogosto težave z bolečinami v spodnjem delu hrbta, če so sedeži premehki ali pa če ne nudijo dobre ledvene opore. No, pri modelu ID.7 nisem imel tudi na daljših poteh prav nikakršnih težav, obenem pa so sedeži tudi ogrevani, hlajeni in imajo še zelo zanimivo funkcijo, ki zaznava vlago in na ta način začne sušiti in blago ogrevati naša mokra oziroma prepotena oblačila. ID.7 torej v notranjosti večinoma postreže z zelo kakovostnimi materiali, ki lahko konkurirajo tudi vozilom premijskih segmentov. No, morda le tale sredinska konzola včasih malo zaškripa. Ima pa ta sredinska konzola, ki postreže zelo veliko od legalnega prostora, zelo zanimiv in ličen način zapiranja. No in vsekakor smo veseli, da tukaj ni tiste sijoče črne plastike, ki je pravi magnet za nabiranje prahu in prstnih odtisov. Počutje je odlično tudi na zadnji klopi. Pravzaprav lahko tukaj uživamo v udobju, ki ni vedno najbolj značilno za električna vozila. Poglejte, prostora za noge je ogromno in dovolj ga je tudi za glavo, pa čeprav gre tukaj za fastback različico, ki se je nekoliko hitreje spusti strešna linija. No, na tem področju v resnici še nekoliko več pričakujemo od karavanske različice. Počutje pa je odlično tudi zaradi svetlobe, ki v potniško kabino spusti veliko panoramsko strešno okno. No, tega lahko poželi tudi zastremo s pomočjo elektrokromatske tehnologije, ki je prav tako nova za Volkswagen. Prtljažnik modela ID.7 se odpira na fastback način, torej tukaj imamo peta vrata, ki se odpirajo skupaj z zadnjim steklom, da dobimo večjo odprtino, ki omogoča lažje nalaganje. No in potem dobimo 532 litrov uporabne prostornine, predvsem pa je prtljažnik radodaren po dolžini, no in to dolžino lahko še povečamo s preprostim potegom tukaj zadaj, s katerim podremo zadnjo klop. Na voljo imamo tudi dvojno dno, pravzaprav nekakšno dvakratno dvojno dno,
kamor lahko pospravimo nujno opremo in pa polnilna kabla, predvsem zato, ker ta avtomobil spredaj dodatnega prtljažnika nima. Tokrat torej testiramo različico ID.7 Pro, ki prinaša en elektromotor, ki poganja zadnji kolesni par. No in ta različica ima 210 kW moči in 550 Nm instantnega navora, kar pomeni, da se lahko do 100 km na uro požene v 6,5 sekunde. No, kaj pa so glavne ugotovitve izza volana? Ponovno se je izkazalo, da so limuzine oziroma nižji avtomobili še vedno bolj prijetni za vožnjo od SUV-jev. Res si želimo več tovrstnih avtomobilov, ker ponujajo precej več užitka v vožnji. Ne le športno vožnjo, ampak tudi bolj udobni so in lahkotni. Kljub temu, da je ID.7 po merah zajeten avto, je v resnici zelo zabaven in prijeten za vožnjo. In če se zavoja ne boste lotili po dirkaško, niti ne boste opazili, da je gnan le na zadnji kolesni par. Elektronika, ki umiri zdrsavanje zadnjih koles, namreč deluje zelo neopazno in tudi to je velik korak naprej v primerjavi s prvimi Volkswagenovimi ID-ji. No, če se želimo peljati bolj športno, pa lahko sistem ESP prestavimo v športni način in tako elektronika ponudi še več svobode, predvsem pri pospeševanju iz zavojev. Glavna prednost modela ID.7, ki bo razveselila voznika, pa tudi udobja željne potnike, pa je sistem DCC, oziroma v prevodu dinamični nadzor šasije. Njegov najbolj opazen in pomemben del je prilagodljivo vzmetenje, ki prinaša široke možnosti nastavljanja. Od izjemno udobne in mehke nastavitve do bolj športne oziroma čvrste. V tem primeru ne gre za drago zračno vzmetenje, temveč za prilagodljivo klasično vzmetenje, ki v resnici prinaša zelo podobno vožnjo klasičnemu vozilu z bencinskim motorjem in zato z električnemu vozilu z značilnimi tresljaji ne moti potnikov. No, ti potniki bodo lahko uživali tudi v dobri zvočni zatesnitvi kabine, v katero pride zelo malo šuma od koles in šuma zraka. To bo seveda še bolj opazno pri višjih hitrostih. Na nemški avtocesti bi se lahko s tem električnim avtomobilom vozili s hitrostjo do 180 km na uro. Čeprav ID.7 nima štirikolesnega krmiljenja, pa tega vsaj pri manevriranju na ozkih parkiriščih nismo pogrešali. Zasnova vozila z zadnjim oziroma zadnjim električnim pogonom omogoča izjemno in nepričakovano kratek obračalni krog. Sicer pa ID.7 postreže s popolnim naborom Volkswagenovih asistenčnih sistemov zadnje generacije, ki zajemajo tudi pametne matrične žaromete, serijski pametni prediktivni tempomat ter odslej tudi samodejno menjavo voznega pasu na avtocesti. Moram priznati, da že dolgo časa nisem tako užival z električnim avtomobilom. Pa čeprav sem ID.7 tokrat preizkušal v januarja, torej v manj hvaležnih pogojih za električne avtomobile. ID.7 dokazuje, da je učinkovitost električnega pogona v resnici za tiste redne vsakodnevne uporabnike električnega vozila najpomembnejša. No in prav ta avto je odličen primer, ki bi ga v preizkus priporočil vsem tistim, ki se doslej s to vrsto pogona še niste srečali. Volkswagen je tokrat pripravil resnično močnega aduta, ki bo napadal tekmece v segmentu električnih limuzin. No in po preizkušenem si upam trditi, da so Nemci v tem segmentu celo dvignili letvico. ID.7 lahko namreč s svojimi kvalitetami pogleduje tudi proti premijskemu segmentu vozil, ampak za pol cene. Ta avto je namreč v tej različici danes na voljo za manj kot 60 tisočakov, kar je glede na današnje cene na trgu zelo solidno, da ne rečem celo ugodno. No, kljub temu pa se na temelju tehnološkega napredka, ki ga je prikazal ID.7, še bolj veselimo cenejših oziroma širšemu krogu uporabnikov dostopnih modelov, pa tudi karavana. No, ta bi utegnil biti še boljši.